Kaj bi mi drug brez drugega? Tu pri Celju so zdaj avtocesto zaprli proti Mariboru, ne, zaradi tiste nesreče. Tako da vsi gremo na staro cesto in je gužva tipe. Se sploh zavedate, koliko ljudem ste s takšnim klicem naredili boljši dan? Hvala. Vsi z Radija Rogla iskreno želimo, naj se vam dobro povrne. To je ta dober občutek. Radio Rogla. Prometni telefon 041 400 440.